Spominsko žalno slovesnost na frankolovski zločin pri grobovih 100 talcev v Grabnu pri Stranicah v soboto, 15. februarja 2014 v dopoldanskem času, je organizirala občina Slovenske Konjice. Prisotni so se zbrali na mestu, kjer se je 12. februarja 1945 od malo pred 8. uro zjutraj pa vse do 2. ure popoldan dogajala žalostna morija, eden izmed najhujših nacističnih vojnih zločinov na slovenskem ozemlju med drugo svetovno vojno. Nacisti so zverinsko pobili in na veje jablan obešali talce, bilo jih je 100. Tistega dne se je Graben na Stranicah zavil v grozečo tišino. Zaradi vojnega zločina, ki se je zgodil kljub Ženevski konvenciji. V spremljevalnem kulturnem programu so rdečo nit predstavljala tri pričevanja. Poslovilno pismo, ki ga je svoji ženi Mari tik pred odhodom na morišče napisal zapornik Franc Valte iz Ljubnega v Gornji Savinjski dolini in je edino pismo, ki ga je uspel zapustiti med vsemi talci. Pismo je srhljivo, polno zle slutnje, žalosti in temnih misli. Draga žena, ti zdaj le sem izvedel, da grem naprej, kam ne vem. Mislim, da se ne bova videla nikdar več. Modli za mene. Nisem si mislil, da bi tako malo se ločila. To ti naročim, da imej moje drage otroke rada in spominjate jih na mene, da jih ne boš zavrgla. In to ti povem, da gospodar morajo biti moji otroci. Jaz z groba ostanem, če bi ti tega ne napravila. Pozdravi mi vse moje prijatelje in vse poznane. Pocimpraj pa le nazaj. To glej, da če boš dobila odškodnino, da te ne bojo golifali. Pa te prosim, da ne smeš obupati, če mene ne bo več. Je že tak nama namenjeno, da ne smemo uživati zakona. Reci Franjotu, da mora biti priden in naj moli za mene. Po pravici ti povem, da najtežje pustim otroke, ko sem jih tako rad imel, ko bi šele enkrat jih mogel videti, da bi še vsaj enkrat poljubil vsakega, potem pa rad grem v smrt. Pa to je nemogoče. Poljubljam jih v duhu in jim želim boljše življenje, kot sem ga imel jaz. Pa enkrat bomo že skupaj, če prej ne, ko na drugem svetu. Ljuba Mara, prosim te, če sem se ti kedaj zameril, da mi odpustiš. Zdajle sem zvedel, da gremo za Maribor. Ali je to res, ne vem. Ko boš dobila to pismo, če še ne bo prepozno, pojdi do Fišarja in do Šlaja, če boš mogla zvedeti, kjer sem. Ker vem, da pisati ti ne bom mogel. Sedaj pa neham, ker se mi tak roka trese, ko sem čisto ven iz sebe. Sedaj pa sprejmi najlepše pozdravi in poljube in te še v duhu poljubljam in poslavljam od tebe. Draga moja Mara, ko bi le tebi Bog dal življenje, da bi fantje dorasli, to si želim. Ker jaz sem pač tak nesrečno rojen. Še enkrat najlepše pozdravi in poljube. Pozdravim vaše vse, mamo, ate Francko, ate Milko in Toneta. In se od vseh poslovim. Z Bogom. Modlite za mene. Še en poljub od tvojega Franca. Spomini Mihe Podpečana, ki je takrat kot 15-letni fantič komaj ušel v sodi talcev, ko se znašel na kraju tega zločina, in spomini slavnostnega govornika, konjiškega župana Mirana Gorinška o tem, kakšne misli so ga obdajale, ko se mnogo let kasneje kot srednješolec vozil mimo grobišč. Beseda o ljudeh z nesrečno usodo, o nedolžnih talcih, je šla od ust do ust in še vedno je živ spomin na pogum, s katerim so prenašali svoje trpljenje. Spominjam pa se, s kakšno tesnobo smo kot osnovnošolci prebirali poslovilna pisma in si ogledovali fotografije na tem mestu umorjenih rodoljubov, ki so bile nekoč razstavljene na naši šoli. Kasneje, ko smo se vozili v srednjo šolo,
sem se ob pogledu na ta dva grobova pogosto postavljal v vlogo teh nesrečnikov, ki so stali v vrsti in čakali, da pride vrsta na njega. In tudi sam sem se postavljal to vlogo, da stojim in čakam. Kako mi bo rabel natakli v zanko in kako mi bo nekdo spodnesel stol. Na mnogo dogodkov iz preteklosti gleda otrok drugače kot odrasel človek. Vendar je zame osebno ta pogled na ta dva skupinska grobova enak. Tako kot je bil in tako kot je danes. Proti okupatorju so se naši predniki odzvali z dejanji pripadnosti slovenskemu narodu, torej z odločnostjo in s pogumom. Teh 100 junakov, ki so na tem mestu umrli, je bilo krivo samo tega, da so bili zavedni, odločni in pogumni Slovenci. In najmanj, kar lahko storimo mi, v znak zahvale in pa spoštovanja do njih in pa tudi do vseh, ki so se postavili v bran okupatorju, je, da ohranjamo spomin na njih, na njihovo žrtev. Torej, brez izkrivljanja dejstev in brez blatenja. Boj proti okupatorju in tudi zmaga nad nacizmom ter fašizmom je še vedno ponos svobodne Evrope in s tem tudi slovenskega naroda. In sram naj bo vse tiste, ki teh dejstev ne priznavajo. Prav tako, ali pa še bolj, pa naj bo sram tiste, ki so te velike pridobitve po koncu vojne zlorabili sebi v prid. Kajti velika večina teh, ki danes tukaj stojimo, generacije rojene po vojni in še posebej tisti najmlajši, ne potrebujemo političnih prerekanj. Potrebujemo resnico, izkušnje preteklosti, spoznanje iz teh preteklosti in pa predvsem pogled, ki bo usmerjen v prihodnost. Gospe in gospodje, tudi na tem mestu in ob tej priložnosti se spomnimo vseh naših prejšnjih rodov, njihovih prizadevanj ter njihovih žrtev. Da svojimi požrtovalnimi in pogumnimi dejanji ohranijo slovenstvo ter narodovo svobodo. Še posebej se spomnimo tukaj umarjenih nedolžnih ljudi. In poklonimo se jim, ohranjajmo spomin nanje ter jim izrazimo hvaležnost. Večna slava jim. Ob teh pričevanjih, verzih Ivana Minatija, Nekoga moraš imeti rad v izvedbi Franja Funklja, ter občuteno zapeti partizanski pesmi Dvojčic Kadilnik, je tudi tokrat slovesnost izvenela v opominu, da moramo ohranjati spomin na te nesmiselne žrtve, na to usmrtitev 100 domoljubov samo 86 dni pred koncem druge svetovne vojne. Ob straži čete slovenske vojske so delegacije občin in drugih organizacij k spomeniku položile vence in počastile spomin na vse žrtve. Ob prehodu k drugemu spomeniku pa jih je pri spominski plošči pričakal Tine Lesjak z otožno pesmijo iz svoje harmonike.